Ja, pa zveni nekako takole. Danes imamo zadej kar dve škodi in tole tukaj mislim, da že vsi poznate in je ne rabimo posebej predstavljati, niti je ne bova danes, ampak pride na test v kratkem. Danes pa se bomo posvetili temu le tukaj zadej. Kaj to primaš? In ta je res precej posebna, že sem zaradi pogonskega agregata, kaj ima. No in tole je nova Octavia RS, ki pohajneta kar dva motorja. En je bencinski, ta drugi je pa elektromotor. In tega priključnega hibrida hranimo iz dveh strani. Tamle zadej je tista klasična odprtina za bencin, tukaj spredaj je pa tale nova odprtina, ki se jo v bistvu zdaj kar privajamo pri nekaterih avtih in sicer zapolnjene z električnim tokom. Pa takrat si za športni model Octavia spodobi res tale agresivne linije, pol nikakšnih kromiranih dodatkov, ampak so tukaj v bistvu letvice so črne, vse je črno. Serijs, ko ima že polne let matrične žaromete, ki se pač res dobra izbira, velike reže za zajem zraka, ki pač ta avto rab diha, tak da je popolna izbira. Pa seveda ne smemo mimo tehle 19 palčnih platišč, ki imajo brušen rob, se pravi dvobarna, pa tele lepe bremze z rdečimi čeljustmi, ki so značilne za vse RS modele. Pa ker smo že pri škodinih RS modelih, dajmo nekaj razčistiti čist na hitrco. Tale značka tukaj, to ni VRS, ampak je RS. Škodini modeli so samo RS, tale zadeva tukaj je pa samo za okras. Ok, pa še stranski profil Octavije. Zdaj moram priznati, da pač tale črna barva je precej nehvaližna za vzdrževanje, pa tudi skrije tiste linije, ki jih ima Octavia RS. Bi pa dodal, da ima v bistvu črne letvice okrog stekl, črne strešne sani, pa od serijske oziroma od navadne je znižena za 15 mm. Tu je pač RS-ka. Prva stvar, ki mi pade v oči zadej, so pa tele lepe LED luči. Imajo tudi sekvenčne smernike, pa tudi vzvratna luč je lepo v LED tehniki. Druga stvar pa seveda tale dva kromirana stavka izpušne cevi. Eden od njiju je ta prav, ta drug je pa tukaj samo za okras, ampak ker imamo radi simetrijo, je tudi tole ok. Pa seveda za RS-ko značilna tudi tale zadnja črta v rdeči barvi, ki služi kot odsevnik. Ok, se tale spoiler ni nič drugačen od serijske. Ampak sem pa še. In ker je danes z nama tudi tukaj Juri svojo škodo, te bom jaz zdaj kar vprašal, kaj bi pa ti na tele Octavii predelal, ker svojo, vem, da si že kar konkretno porihtal. Jaz bom tako rekel, jaz bi najprej zamenil podvozje, pa pa mogoče že bremze počas. A pa misliš, da bi tudi ta avto pelal kdaj na stezo ali bi ga imel bolj za družinskega? Se je tudi družinski avto za na stezo, a ni? Dobar odgovor. Mi je všeč notranjo, zato ker je malo novejš, sedeži so mislim, da malo boljši kot pa v mojem serijski, čeprav moji so zdaj že predelani, ampak vsem se vidi, da je avto naredil kar nekaj napredka v zadnjih nekaj letih. Pa, če gremo zdaj še malo bolj v detajle v tele notranjosti. Škoda, ki so jo testirali na začetku, je bila čisto snovna izvedenka. Tukaj pa lahko brez slabe vesti rečem, da tale ima pa v bistvu čisto vse kljukce na konfiguratorju obkljukane, in je tukaj eno morje dodatne opreme. Prva stvar, tale zaslon tukaj je malenkost večji, ima ogromno enih funkcij od CarPlaya, ki je tukaj tudi brezžičen, pa potem seveda upravljanje avtomobila, tukaj lahko zbirate vozne profile, lahko izbirate tudi, kako se bo sam pogon obnašal, ali bo avto pelal samo na bencin ali v kombinaciji, ali pa tudi seveda samo na elektriko.
Potem tukaj je tale spoden greben, dosti podoben kot kar partisti. Tukaj je seveda avtomatski menjalnik, tale ročica je samo elektronsko povezana z menjalnikom in pa seveda tudi tukaj je odlagalni prostor za mobilni telefon s polnilcem, dva USB-C priklopa, pa tukaj dva cup holderja, ki sta v resnici malenkost premajhna. Jaz bi si tukaj želel lih mal več prostora, pa seveda elektronska ročna zavora in pa še en ogromen predal za odlaganje. Tukaj je seveda spet digitalna kombinirana plošča, tukaj se izbirajo različni pogledi in tale, ki ga imam izbranega zdaj, je pa značilen prav za RS modele. Pa zdaj, kaj vse je še značilno za tole RS-ko? Seveda malo drugačen volan, spet tukaj klasičen trikraki s perforiranim usnjem in pa značko RS, a tudi tukaj na armaturni plošči je oblazinjen enako kot kar na sedežih. Sedeži so iz kombiniranega usnja in pa alkantare, tudi perforirane, so tudi ogrevani, električno nastavljivi in imajo tudi spominski paket. Tukaj na sredini najdemo potem še letvice, ki so v imitaciji karbona, pa ogromne tudi tele piano plastike črne, pa med drugim tudi nekaj kromiranih dodatkov, ki še malo bolj popestrijo notranjost. Serijsko dobite tudi ambientalno osvetlitev, na izbiro je ogromno enih barov, lahko se pa spreminja tudi glede na izbiro vašega voznega profila. Pa prej sem pozabil omeniti še seveda prestavni uhlji na volanu in pa ogromno enih tipk, ki jih uporabljate za kontroliranje vse te hude dodatne opreme. Kakor opaste, ima tale tudi panoramsko streho, ki se tudi odpre in pa tukaj spet tele kontrole, ki se v bistvu delajo samo na dotik. Med drugim tudi tele luči so na dotik. Tukaj iz mojega pogleda lahko na vetrobranskem steklu vidite tudi projecirni zaslon, tam so prikazane vse najbolj pomembne informacije od hitrosti do omejitev in pa tudi radarski tempomat prikazuje svoje informacije tam gor. Pa da ne bom zdaj našteval celotnega seznama dodatne opreme, ker mi gre res dolg, bom izpostavil samo še par tistih ključnih bombončkov, ki so me res navdušil. Prva stvar, ozvočenje Canton, ki je res vrhunsko. Druga stvar, zimski paket, ki je zdaj v novih avtih že skor nujna zadeva, se pravi ogrevan volan in pa ogrevana sedeža. Tele sedeži so tudi elektronsko nastavljivi s spominom in pa še masažo imajo, tako da to se mi zdi, da je pa kar dober družinski paket v takem športnem velikanu. Se tale pogled iz zadnje klopi je nama že obema znan, ampak ko vidiš te zice, te športne školjkaste zice, wow, res so nori. Všeč mi je, prško ti imajo tale shranjevalni paket oziroma lahko telefon, če daš v ta žep, ki je prav temu namenjen, pomaš pa še tale spalni, se pravi tole, kar iš nekam deli, daš dol, sedeš, pa zaspiš. Prtlažna vrata se seveda lahko odpirajo elektronsko, tukaj spodaj je tudi tale navidezni senzor, ki vam pomaga, če imate polne roke. Zdaj pa prtlažni prostor je pri tele RS-ki lih malenkost manjši, to pa zato, ker je tukaj predal, kjer se skriva polnilni kabel. Tamle še malo naprej so pa skrite baterije, ki poganjajo ta električni motor. Ok, takrat sva že prej povela za plug-in hibrida in to je prškot novost. Pohanja ga bencinski motor z elektromotorjem in njuna sistemska moč znaša skupaj 245 konjev. Zakaj to pomeni? Bencinski je v bistvu 1,4-litrski TSI motor, ki ima v bistvu 150 konjev, vse ostalo je pa elektrika. Lahko delujete v kombinaciji ali pa v bistvu vsak posebej. In sicer, samo bencinski deluje takrat, ko izpraznete celotno baterijo, lahko pa tudi samo na baterijo oziroma na elektromotor prevozite tudi do 60 km. Jaz sem to sprobal in dejansko je ta številka kar realna. Če se večinoma vozite po mestu, da je veliko tega ustavljanja pa pospeševanja, potem tukaj zelo prav pride ta zadeva. Pa seveda je tudi regenerativno zaviranje prisotno, tako da tudi s tem dodatno malo napolnete baterijo in pridobite še kakšen kilometer v dobro. Zdaj, kar se tiče polnenja, tale baterija je omejena na najvišjo hitrost z 3,5 kW na uro, se pravi, ne bo vam dosti pomagal, če imate doma kakšno hitro polnilnico, ne morate ga niti preklopati na tiste superchargerje, ki so za malo bolj hitrejše polnenje, predvsem so namenjene za seveda popolnoma električne avtomobile. Ga pa lahko napolnete doma z navadno vtičenco in to se v bistvu praktično po noči lepo napolne nazaj na polnega in vi imate spet svežih 60 km do vsega. Ampak seveda, men najljubša zadeva je pa takrat, ko delujeta v bistvu oba v kombinaciji, ker takrat res dobite pa tisto surovo moč in pa konstanten navor, tako da praktično niti ne pride do tiste izgube, ki avto prestavlja med prestavami. Pa tak ta avto je namenjen tistim, ki pač ne morajo čakati, da se jim avto napolni v celoti na elektrika, ampak reče, neč, zdaj šel pa na bencin.
Tako. In opremljen je tudi z avtomatskim 6-stopenjskim DSG menjalnikom. To pomeni, da je tukaj ogromno enega udobja tudi za premagovanje kakšnih daljših relacij. Obenem imate pa seveda tudi te prestavne uhlje, s katerimi se lahko malo bolj zabavate. Zdaj, tako kot sva že prej omenila, so na voljo tudi vozni profili. Eco, Comfort, Normal, Sport, pa seveda še Individual, tam pa v bistvu vse parametre lahko nastavljate sami. In zdaj, če ga jaz iz Comfort prestavim v Sport, boste zaslišali tudi malo več brnenja. Lihkar se je prižgal tudi zunanji motor, se pravi bencinski, ki sicer sam po sebi v zunanjosti ne spušča njega posebenega zvoka. Ampak so pa za malo več drame, pa za malo boljši užitek dodali tukaj tak malo bolj umeten zvočni efekt, ki pa zveni nekako takole. To pa ni šlo. Men je kar všeč. Pač, če je to neka nova realnost in se bomo mogli zadovoljiti s tem, da vsaj mi v notranjosti slišimo nek zvok, potem je to ena zanimiva alternativa. Se pa znova polhen takih, kaj mi to pač ni všič, oziroma si praši, si reče, pač, zakaj bi to, ampak vsak mu svoje, pač nama je všič. Tudi to je fajn, ja. Kar se tiče samega prenosa, tale Škoda je gnana na spreden par koles in s to močjo, s tem navorom se komoto prazno zavrti ta prve dve prestave, tako da zna biti kar zabavna, sploh v tem sport načinu. Tale je seveda opremljena tudi z dinamičnim podvozjem, ki ima elektronske blažilce, tako da lahko med voznimi profili občutite tudi malo razliko v samem podvozju, se pravi, a je malo bolj čvrsto, a je malo bolj mehko in udobno, pa seveda v sport načinu se oteži tudi volan, pa stopalka za plin rata malo bolj odzivna. Pa še ena stvar, poleg priključnega hibrida je na voljo tudi sem bencinski ali pa dizelski motor. Se pravi, bencinski 2.0 TSI motor ima 245 konjev, dizelski pa 200 konjev. In še ena novost, oziroma niti ni novost, ampak fun fact je, da dizelskega dobite tudi v štirikolesnem pohonu. In jaz, če bi kupoval Octavio RS, bi po moje zbral prav to ta zadnjo. Štirikolesni pogon, 200 dizelskih konjev, mislim, da je to kar tak družinski bombnik za na avtocesto. Po moje se še kaj še najde, ne sem ti. Ja, pa seveda tudi sama vozna dinamika pri te Octavi meni je izredno všeč. Zdaj, če lahko priporočam eno stvar, je to sigurno izbira tega DCC podvozja oziroma blažilnikov, ki res naredijo ogromno razliko. Avto ni nič preveč trd, ampak se lepo učvrsti, obenem pa še zmer zelo udobno premaguje kakšne grbine, lukne in take zadeve, tako da tukaj je sigurno vreden tistega doplačila. In takole danes zaključujemo današnji vlog. Juri, še enkrat hvala, da si se nama pridružil. Mi dva se res veseliva, da tudi tvojo raketo v kratkem sprobava. Za danes je pa to. Užitek nama je bilo spoznati novo Octavio RS. Upava, da bo lahko spoznala tudi tisto z drugačnim pogonskim agregatom. Priključni hibrid je res zanimiva zadeva.